Hej, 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 lepo pozdravljeni. Moje ime je Katja in danes bom z vami delila, kako uporabljamo Zoom. Zoom je izjemno orodje, ki je predvsem primerno za vse tiste, ki bi radi delali svetovanja ena na ena preko spleta, ki bi radi delali manjše skupinice, manjše svetovanja v manjših skupinah preko spleta, ki bi se dejansko radi z svojimi ljudmi tudi videli in slišali. Prav tako je primeren tudi za webinarje in še za kup enih drugih stvari. Najprej bomo pogledali, kako ustvarimo Zoom račun, lepo korak po koraku, potem bomo šli noter pogledati, katere nastavitve so pomembne, kako se ustvari prvi sestanek, kako potem to vse zgleda v praksi, kako vse te stvari, ki so v Zoomu spodaj, lahko uporabimo sebi v prid, torej v bistvu, kaj sploh nam vse Zoom ponuja. Potem bomo pogledali, kje najdemo posnetek v primeru, da Zoom snemamo in na koncu bomo pogledali, kaj ponuja brezplačna verzija Zooma in kaj ponuja plačljiva in kako naredimo nakup. Tako da vse to vas čaka in jaz predlagam, da kar začnemo. Ok, pa začnimo. Prvi korak, preden začnemo uporabljati Zoom, je, da si ustvarimo Zoom račun. Zoom račun si ustvarimo lahko preko spleta in napišemo zgore v brskalnik zoom.us. In nas bo pripeljalo na takole stran, kjer damo tukaj Agree and Proceed, Close. In sedaj si bomo ustvarili račun, tako da bomo tukaj zgoraj desno kliknili Sign up, it's free. Kliknemo in napišemo mail, z katerim želimo, da imamo povezan tale račun. Jaz zdaj z mojim osebnim mailom že imam narejen račun, zato da bom zdaj za primere tega uporabila en drug mail, ki ga načeloma ne uporabljam, ampak bo pa zato, da lahko naredimo nov račun, čisto ok. Torej, katina.pošta@gmail.com. Kliknemo sign up, aha, lahko bi se pa vpisali tudi z Googlom ali pa s Facebookom. Tako da, jaz bom zdaj uporabila tole, sign up, in zdaj kliknemo confirm in na svoj mail smo dobili pošto od Zooma, da potrdimo tale mail. Tako da, tole okence bom zminimazirala in počakala, da dobim v svoj Gmail račun tale mail od Zooma, ki ga potrdim. Evo, tukaj je, kliknem in dam Activate account. Kliknem. In zdaj je moj račun ustvarjen. Takole, gremo. First name, Katja Breznik. Geslo mora vsebovati 8 znakov, od tega eno črko, eno številko in črka mora biti vsaj ena velika in ena majhna. In zdaj bomo tole kar naredili. Ok, še enkrat. Potrdimo in kliknemo continue. Ok, tukaj damo skip, tukaj damo go to my account. Če želite, si lahko tukaj zgore shranite svoje geslo, jaz si ga zdaj ne bom. Tukaj so zdaj neke stvari spremenjene, tako da samo klikne detalje X. In že smo v našem računu. In zdaj je treba določene stvari nastaviti. Tako da vas bom peljala skozi nastavitve. Zdaj smo v brezplačni verziji Zooma. Kasneje pa bomo pogledali, ko bomo zdaj šli skozi nastavitve, kako lahko, kaj ta brezplačna verzija dejansko ponuja. In če se odločimo, da nadgradimo, torej da v plačljivo verzijo, kaj nam plačljiva verzija ponuja. Ok, pa začnimo kar z nastavitvami. Tukaj na levi strani bomo videli naš profil. In najprej tukaj v profilu bomo spremenili eno stvarco in tukaj le pod date and time bomo kliknili edit in bomo izbrali naši time zone, torej naš časovni pas. In sicer mi imamo plus ena in izberemo tukaj le plus ena. Potem tukaj le, Američani imajo najprej mesec, potem datum, potem leto. Meni je ljubše tako, kot smo mi navajeni, torej najprej datum, potem mesec, potem leto. In pa sama sem, imam raje, da je 24-urni prikaz ure, ne pa AM, PM. Kliknemo Save Changes in je to to. To je prvi del nastavitev. Drugi del nastavitev pa se skriva tukaj pod Settings. Torej kliknemo na Settings
In tukaj bomo zdaj nastavljali par stvari, ki so pomembne, niso nič kaj tako hudo strašnega, večino stvari bomo postili tako kot je, ampak tiste ključne stvari pa bomo pogledali. Torej, ko bomo potem kasneje ustvarili svoj prvi sestanek preko spleta, je stvar taka. Ko zaženete sam sestanek preko Zooma, imate opcijo, da ko pridete gor, je vaša kamera vklopljena ali pa izklopljena. Jaz vam predlagam, da imate kamero izklopljeno, ker včasih je fajn zagnati Zoom, pa počakati, da oseba pride gor in v tem času je fajn, da je vaša kamera izklopljena, če še vmes delate kaj drugega. Kamera od tistega, ki pa pride na Zoom, torej od teh ljudi, ki pridejo, je pa fajn, da je že avtomatsko vklopljena, zato ker se velikokrat potem zgodi, da ljudje ne znajo vklopiti svoje kamere, zvok pa se jim že avtomatsko vklopi, ko pridejo gor, tako da vklopimo tukaj še kamero. Potem tole je vse ok. Če bi vi želeli, da se nekdo lahko preklopi na Zoom, preden pridete vi gor, bi tole odkljukali, ampak tega ne bomo. Tako da to je vse ok, tako kot je. Tako da ostale nastavitve lahko pustite. Vam pa predlagam, da če imate kaj časa, si preberete te stvari, pa da vidite, če bi karkoli od tega bilo še koristno za vas same. Tako da tukaj imate tudi eno pomembno stvar, kdo lahko deli ekran, ali samo vi, ali tisti, ki bi bili gor. Tukaj vam predlagam, da lahko vsi delijo ekran, ker včasih je pač ta stvar fajn. Če pa ne želite, da lahko tudi tisti, ki so na Zoomu, delijo ekran, potem pa si tule date na host only. Tako da tole je za enkrat to. Kaj bi vam še priporočala je, da si tole izklopite, zaradi tega, ker to pomeni, da lahko vam tak rišejo gor po ekranu in to pač ni preveč fajn, tako da včasih se najde kdo, ki pač to želi delati. Tako da tukaj ostale nastavitve načeloma pustite tako kot so, lahko pa še pogledate, če bi bilo karkoli takega sami. Potem tukaj pod recording. Je pa fajn, da si vklopite avtomatski recording. To pomeni, da ko nekdo pride na vaš Zoom gor, se vaš Zoom avtomatsko snema. To je zdaj dobro iz več razlogov, če delate svetovanja ena na ena, bi mogoče želeli tej osebi potem ta posnetek poslati. Če delate kakšne manjše skupinske stvari, je pomnovno fajn, da lahko potem jim pošljete, ali pa da imate vi za svojo osebno rabo, včasih pridajo v kakih teh mastermindih preko spleta, kakaj res dobre ideje, pa potem ne vemo točno, pa pozabimo in je v takem primeru pač fajn, da se snema. Če ne želite pač tega to izklopiti, je to, lahko pa tudi potem, če imate tole izklopljeno, lahko na vsakem Zoomu posebej, torej na vsakem sestanku posebej, se odločite, ali boste snemali ali ne. Jaz bom zdaj pustila snemanje vklopljeno, tako da to je to. Tukaj pod telefon pa tudi pustite vse tako kot je. Tako da kar nekaj opcij je še tukaj pod meeting, dajte si te stvari prebrati, lepo v miru pogledati, ampak tiste najbolj pomembne smo zdaj pogledali in smo že pripravljeni, da ustvarimo torej naš prvi Zoom meeting oziroma naš prvi Zoom sestanek. Ok, in smo že na točki, ko bomo naredili naš prvi Zoom sestanek. In sicer imate dve opcije. Lahko zdaj kar štartate Zoom sestanek in potem razpošljate vsem povabilo, če želite imeti več ljudi. Lahko pa si vnaprej splanirate svoje Zoom sestanke in že vi vnaprej osebi pošljete povezavo oziroma link, preko katere se bo pridružila na sam Zoom. Ok, bomo pogledali oba primera. Dajmo primer, da zdaj vas je nekdo klical in vas je prosil, da bi rad imel sestanek ena na ena z vami, ali pa vas je nekdo klical, pa vas je prosil, da bi naredili en skupinski sestanek. In v takem primeru greste vi lahko kar tukajle, kliknete with video, rečemo with video on, kliknete open in Zoom, join with computer audio in že ste notri v Zoomu. To je prva varianta in zdaj vi povabite ljudi gor na ta način, da kliknete tukaj invite, copy URL, in jim skompirate povezavo v, rečemo, v Messenger, bomo zdaj konkretno naredili, gremo na Facebook, kliknem recimo tukajle, ok, poiščem mojega Andreja in mu skopiram tale link
in lahko on pride zdaj gor. Če bi on zdaj tole kliknil, bi prišel gor na Samsung. To je ena varianta. Ok, zdaj, če hočem jaz tole kakorkoli prekiniti, zdaj pride ljudi gor, mi se pogovarjamo, in je to to. Bom potem pokazala, kako zgleda, ko pride nekdo gor. In zdaj mi tukaj kliknemo End in je to to. Druga varianta, glede povabila, pa je sledeča. In sicer, gremo nazaj. Če recimo jaz vem, da bom imela sestanek recimo v torek ob 10, bi šla sem, schedule a new meeting, danes je pa recimo nedelja. In bi rekla, z Simono imam v torek ob 10 sestanek in bi nastavila torek ob 10. Ok, in tukaj me Zoom že opozori, da v tej brezplačni verziji lahko imam sestanek samo 40 minut, ampak to je takrat, ko so na sestanku 3 ali več oseb. Kadar pa jaz delam 1 na 1 svetovanja, je pa to brezplačno neomejeno, tako da čisto brez skrbi. Lahko dati tudi, da se vam to opozorilo več ne, pač to ne prikazuje. Tukaj, to je vse lepo nastavljeno. Če bi jaz recimo za Simono imela te sestanke večkrat, bi lahko tukaj nastavila kdaj, ali je to daily, weekly, monthly in bi mi to lepo vse napisalo in bi se midve za Simono vedno dobile na enaki povezavi, ok? Potem to postite tako, kot je. Tukaj lahko nastavite geslo, posebej za ta sestanek, če bi želela, da Simona pride gor z nekim določenim geslom, ali pa če bi ta sestanek bil za več ljudi, bi recimo njim, da pa bi želela, da imajo neko geslo, bi jim lahko poslala geslo, jaz načeloma tole odklukam, da ne. Tole je nastavljeno tako, kot smo nastavili in kliknemo Save. In kaj se zgodi? Zdaj le Simoni pošljemo tale link, da bo lahko prišla na naš Zoom. Torej, samo tole skopiramo, pošljamo Simoni ali na mail, ali na Messenger, ali po SMS-u in Simona bo v torek ob 10. uri kliknila na tole povezavo in se bomo že videli. Zdaj bomo pa pogledali tule pod meetings in tudi mi sami vidimo, da v torek ob 10. se bomo srečali z Simono. Zdaj bomo pa pogledali v praksi, recimo, da je danes nedelja, v torek pa imamo z Simono tale sestanek in bomo počakali 2 dni in pogledamo, kaj mi naredimo v nedeljo. Ok, danes je torek, ura je 9:45 in čez 15 minut imamo mi z Simono sestanek. Torej, kaj naredimo? Ponovno gremo na zoom.us, kliknemo sign in. Velikokrat se pa zgodi, da Zoom ostane že kar vpisan noter. Torej, ko boste vi šli ven iz Zooma, boste avtomatsko ostali vpisani v Zoomu. Ampak recimo, če se to ne zgodi, se zdaj tukaj vpišete, mogoče vam bo Zoom že shranil podatke. Ok, pridete sem, vpišete svoje podatke in kliknete sign in. In greste pod meetings, tole bomo izklopili, in zdaj je ura 15 do 10 ali pa ne vem 10 do 10, kliknete vi tukaj start, open in zoom, join with computer audio in tako kot smo prej mi nastavili, torej, se že snema, video je sklopljen, zvok je vklopljen, lahko tudi video vklopimo in počakamo, da Simona pride gor. Jaz ponavadi tako naredim, pridem gor, izklopim video, izklopim zvok in počakam, da oseba pride gor. Zoom vas bo opozoril, da je oseba prišla gor za takim ding ding, bo naredilo, ko pride oseba gor. Tako da lahko enostavno počakate, da pride in je to to. Tako da zdaj bomo pogledali primer, kako je, ko pride oseba gor. Ok, taki zvok bo, ko bo oseba prišla gor in oseba bo mogla na telefonu klikniti call using internet audio. Ok, tole bo kliknila. In zdaj sem jaz na 2 telefonih, tako da me lahko vidite tu in tam, da sem vam pokazala, kako je, če nekdo pride gor. Ok, zdaj sem jaz tukaj le dala na tiho, tako da ne bo dvojnega zvoka. Ampak zdaj je oseba prišla gor. Vklopim svojo kamero in vklopim svoj zvok. Zdaj sem jaz na 2 napravah gor, da to da vam pokažem. In jaz znam ponavadi tukaj zgoraj gallery view.
Tako da lahko imam obe perspektivi, torej da vidim sebe in da vidim stranko lepo normalno. Zdaj bom pa jaz tole izklopila, grem dol na telefonu, tam leave meeting. Ok, da vam še razložim, na kak način se pa zdaj uporablja tale aplikacija, torej kaj vse lahko delamo znotraj Zooma. Ok, čas je, da vam pokažem, kaj vse lahko delamo znotraj Zooma. In torej, tako kot smo že pogledali, tukaj spodaj dajemo na glas, na tiho, tukaj vklopimo in sklopimo kamero. Tukaj lahko povabimo dodatno ljudi, kliknemo na tole, copy URL in skopiramo tole povezavo komorkoli, da lahko pride gor na Zoom. Tukaj le vidimo, kdo vse je z nami na Zoomu, recimo, če je več ljudi, boste videli vse ljudi, imena, priimke in lahko vklapljate ali izklapljate njihove kamere in mikrofone. Kaj se dostikrat zgodi? Če delate ena na ena, načeloma ni panike, ker je to bolj kot nek pogovor. Če delate pa, recimo, skupinico 8 ljudi, pa so vsi doma, pa imajo nekateri odzadaj otroke, je lahko zelo moteče, če vi nekaj razlagate, ali pa kdorkoli drug nekaj razlaga, je boljše, da imajo vsi izklopljene mikrofone, cel čas samo tisti, ki govori, ima vklopljen mikrofon. In vi kot host, kot glavni na temle Zoomu, lahko tole rangirate tukajle mute all ali pa ne mute all. Ne? Tako da tukaj lahko vi to rangirate. Potem imate opcijo share. To pomeni, da lahko shareate screen z drugimi, recimo na ta način, ali pa če bi imeli kakve PowerPointe, pa bi jim želeli karkoli pokazati, tako da lahko na ta način vi določene stvari ljudem pokažete, da lahko oni vidijo vaš ekran. Share izklopite tukaj, stop share. Potem imate tukaj zraven še opcijo chat, lahko se za vsemi tudi pogovarjate, la la la, in potem to vidijo vsi. Potem imate tukaj, rangirate, ali se snema, ali se ne snema, tako da lahko bi tudi vi sklopili snemanje, če bi želeli, da se ne snema, ali pa vklopili snemanje, če bi želeli, da se snema. In ko je celotnega meetinga konec, jaz vam zdaj pokazala eno slikico, kako zgleda, če nas je več gor, ok, na ta način, da si boste znali predstavljati, in ko je meetinga konec, samo kliknete tukaj le end meeting, ja, tukaj se lahko zdaj vi odločite, ali greste dol, pa oni ostanejo gor, ali pa vi zaključite meeting za vse. Dajmo zdaj v našem primeru zaključiti meeting za vse. In se je vse skupaj izklopilo in zaključilo. Ok? Na ta način se to naredi. Zdaj bomo pa še pogledali v zadnjem delu, ker smo snemali, kam se je zdaj tole posnelo. Ok, zdaj, ko smo končali z vsem skupaj, mi želimo pogledati posnetek. Avtomatsko se vam bo generirala mapa nekje na računalniku z imenom ZOOM. Sama se vam bo naredila, najdite jo in ko jo boste našli, boste kliknili gor in boste našli vse svoje posnetke Zoomov. In greste, zdaj bom kliknila na tega zadnjega, torej Simona, kliknemo in kliknete dvakrat na tole. Dvakrat, save, še enkrat, ok, in začne Zoom spreminjati tole datoteko v datoteko videa in potem bomo lahko pogledali posnetek. Sama recimo Zoom uporabljam tudi za snemanje določenih spletnih tečajev, kadar moram deliti ekran, tako da je res uporabno orodje, lahko tudi sami sebe snemate, če imate kakšen video za posnet, ni samo za tele svetovanja ena na ena ali pa za manjše konference, ampak je tudi za druge stvari. Ok, ko počakamo, da se nam posnetek naredi in daljši kot je Zoom, dlje časa bo trajalo, da se tole naloži. Ne? Zdaj, če so krajši posnetki, gre to razmeroma kar hitro in zdaj bomo lahko pogledali, evo, in vidimo tole, kar smo prej snemali, se je lepo vse posnelo. To, kar sem vam prej razlagala in imate video lepo v MP4 obliki, ki ga lahko pošljete stranki, sama uporabljam WeTransfer za pošiljanje videov, naložim in pošljem in je to to. Zdaj bomo pa še v zadnjem delu pogledali, kaj ponuja brezplačna verzija Zooma in pa kaj ponujajo plačljive verzije in v kakšnem primeru so koristne za vas. Ok, zdaj pa pogledajmo še, torej trenutno je moj osebni račun, ki ga drugače tudi uporabljam, na brezplačni verziji. In zdaj bomo šli tukaj zgoraj pod Plans and Pricing, pogledal, kaj ta brezplačna verzija
ponuja. V brezplačni verziji lahko delate svetovanja ena na ena, ki časovno niso omejena, so pa omejena na največ 100 ljudi, če delate večje skupine. Recimo, če bi želeli delati kakšne večje predstavitve, je lahko naenkrat gor največ 100 ljudi. Ko ste na Zoomu več kot dve osebi hkrati, je pa časovno tale Zoom sestanek omejen na 40 minut. Torej, če recimo ste 3, 4, 5, 6 gor, je lahko najdlje 40 minut. Tako da tisti, ki boste delali in boste uporabljali Zoom za svetovanja ena na ena ali pa za kakšne manjše skupinice, pa za kakšne manjše sestanke, je ta brezplačna verzija ali pa samo za snemanje sebe je popolna in je super. Kadar pa rabite za manjše skupine ljudi, recimo eno, dvo, tri urne sestanke, je pa super, da zakupite tole verzijo. Kaj naredite? Kliknete Buy Now. In v tej verziji imate neomejene sestanke za več ljudi hkrati. Torej lahko je do 100 ljudi gor za tole ceno 13,99 € ali pa na letni ravni, če zakupite, je potem samo 11,66 €. Če bi pa želeli imeti dodatno še webinar opcijo, kaj pomeni webinar? To pomeni, če delate vi Zoom sestanek, to kar smo zdaj mi pogledali, lahko normalno delite ekran, lahko normalno delite PowerPointe, lahko normalno naredite webinar, ampak ljudje vam lahko noter skačajo, lahko vam kaj govorijo, lahko izklopijo svoje mikrofone, ne morete jih dati na tiho. Ne? Ko pa delate webinar, pa oni sploh nimajo opcije, da imajo kamero in pa mikrofon, ampak lahko samo tipkajo v chat noter stvari. Vi ste pa tisti, ki predavate. To je enako, kot da bi predavali na Facebook live-u ali pa na kakšni taki opciji. To je recimo opcija webinarja, če bi želeli delati takšna predavanja preko spleta delavnice, kjer vi ljudi ne vidite, ne slišite, ampak vam lahko samo stvari napišejo. In če bi želeli, je tole dodatno za 100 ljudi, pač največ 100 ljudi toliko, 37 € ali pa letno 30,83 €, kakor ko povečate tole, pa so cene že malo više. Jaz bom zdajle zakupla tole opcijo monthly in imate možnosti plačila z PayPalom ali pa s kartico in vse, kaj naredite je, da greste tole na continue. Ok, vam tole dodatno da zraven še davek. Tako da to je to, PayPal, I agree, upgrade now, confirm, počakate, evo, in v roku 24 ur vam bodo vse stvari upgradali in bo to tako kot treba, ne? Tako da, in potem tudi vidite, na kakšnem planu ste in kaj uporabljate. Tako da, tako pa potem zgleda, če si zakupite tale in potem lahko delate tudi daljše skupinske stvari in niste omejeni časovno. Takole, pa smo pri koncu. Jaz upam, da so vam bile te informacije koristne. Vesela bom vaših vprašanj, česarkoli, kar vas še zanima, da napišete spodaj v komentarje. Če vam je tole bilo koristno, bom vesela pozitivnega feedbacka. Če karkoli ni bilo dovolj jasno, vprašajte. Če mislite, da je to še komorkoli koristno, bom izredno hvaležna in vesela, če delite dalje. Vabljeni pa tudi, ko ogledal vseh ostalih mojih vsebin, ki jih najdete na YouTube, od Instagrama, Facebooka in vse, kar delim. In upam, da se vidimo še v kakšnem drugem posnetku. Tako da lepo se najte in se vidimo. Čau, čau!